Van pričali smo danes še dost. Ko so bili tudi torturirani, so si fante ne upajo govoriti. En ima družino, drug je sam. Mejhan, ves, boji se. Normalni otroci, pohan, kadil travo, pa so jih napadali s temi tehnologijami, pa prisiljevali, da sodelujejo z njimi. In tako naprej, tudi mene so prisiljevali na sodelovanje. Enega celo človeka, Jasmin Hošidić, on je sodeloval z njimi, on je na Povšetovi brez papirjev v Sloveniji, na azilskem domu je bil, iz Azilanta so ga vzeli, da sodeluje z njimi. Jasmin Hošidić. On je tajni policijski sodelavc, bosanski, v bistvu bosanski državljan ali pa hrvaški državljan, v Karlovcu je rojen, ampak tudi iz Velike Kladuše. In on je sodeloval z njimi nabrž prek sintetične telepatije ali pa prek... Pa ta Jasmin je bil zmanjen od zaprt modelko? Ne, ni. Ni. On edini ni bil notar v polju. Ne, v Pirnah je bil. Ne, ni bil. Jasmin Hošidić edini ni bil v polju notar. Na psihijatriji, zato ko sodeluje. Oni, ko ne sodelujejo, grejo na psihijatriji. Pa on je z njimi sodeloval, njega so dal kot vuhuna notar, da je zamanil vuhunu na zaprto modelko. On ni tabličar, on je bil sam not, napravljen na pijamo, s presiskovalno napravo. Jasmin Hošidić pa je dano pošetal. Imam zapisan od telefonska njegov, jasno. Da pa je bilo to? To je bilo 2.15.17. decembra. Pizda, možno, če je bil takrat, kaj je bilo tudi na... Zdaj je on na predstavljanju, sodeloval je z njimi, ampak je prodajal kokain. In kaj so uletel temu v hišo, da mu pregledajo hišo in so mu najdel na sad, so najdel tudi njegov kokain in je mogel priznat, da je njegov, ne. Pa so ga preseljevali za njih dela. Ne, to je zdaj na redu. Delo je za njih že prej, kada je bil moj delovc na hiši. Mene je preravno stanovanje in je bil delovc građevinc. No, lahko, ne vem, če je isti. In jaz bih ušilič in je delo na moji hiši. Jaz ga skozi gledam, kad smo šli sva sprehajati večer, on se desno obrne in še peta. Gre na WC, pogovarja se sam samo. Pa je on jih ušilič, jaz sem nalepko njegovo, sem jo vzel takrat v Begnah. Ki je imel nalepko na hrani gor in sem jo nalepko skinil dol. Je imel doma predali. Prvo spomnil se ta pri Hošidić, pa jaz mi telefonsko zapisal, sam bil nedosegljiv. Tako da bi sigurno njihov sodelal se. To se ni javil pa. Možno, da so ga vrgali... A malo troka kakšen ga on? Ne. Ta je rekel, da ga ima. Ja, možno, da je govoril, da ga malo... Bil je z eno žensko iz Dolenske, ciganko, ali imela otroka s cigani. Ona je pa tudi na mojih hiši. Kao... A, iz Črnomla? Ja, men se zdi. Ta ženska. Blond lase, pa malo otrok. Ne, on iz Črnomla. Ne. On je drugače iz Metlike, ali iz nekje. Ma, en, ta je bil izmanjen na psihijatriji. Jasmin Hošidić, bo jaz sem z njemu govoril. To je, ki se spomnim. To je prvim pa me zapisal doma, Jasmin Hošidić. To je pa mojih let, ali pa kakšen let mlaj. Koliko si ti? Jaz sem 78, 40 sem. Vuljn je bil mogoče 33 na tamnik, ali pa do... Ja, no, zdaj je on 35, malaj. Ja, to je bilo zdaj pa 4 leta nazaj. On mlajši, ne starejši. 4 leta nazaj. Suh! Suh, ja. 60 kil. Ja, pa nos klukast. Nos ko kluka, ful. To se ne spomnim zdaj. Ful kluka, nos opazaš ga, ono... Kratke lasi je temno rjave. Ja. Bil je on. Ali mu kakšen tatu na rok? Čaki, ni ova internet, kada ti ga pokažem. Juan Pablito je imel zdaj. Nisem na Facebooku ga nisem nikoli dobro. Jaz sem ga imel imam pogovor z njim in se izogiba jasno na pogovoru. Se jasno izogiba. Jaz ga direktno na vprašanje sprašujem, on pa meni okolo vrata oh krog. Žal mi je za psa, ki ga ni več mojega kao. Žal mi je za Denisa, prijatelja, ki so ga najbrž pod hipnozo hipnotizirali med vožnjo, da se je zabol na Litijski umrl zdaj 2018. Moj prijatelj. Ja, od mojega prijatelja prijatelja. 3 nesreče so bile okrog meni, 4 prometne zdaj v tem času. V Murski Soboti so tega našega prijatelja v Belizije. Si zaletil, sem naredil neuromonitoring zgledal in si zaletil, gaz pohodil direkt v sodišče v stavbo, na dokan, ki je v obliki satanove glave. Jaz sem iz njihovih pogovorov do zdajle raznal, zaznal, raznal, da oni so ga najbrž tega Denisa
počučo, da so ga med vožnjo prežgali na ispiranje, tako ka mene in da se zaradi tega zabol. Ker sem jih enkrat slišal, ko so se pogovarjali, celo predvečerje, ko sem se vozil vse, ko sem na njega pomislil, so se pogovarjali, da, ni, da so probali pod hipnozo, pa da ni šlo in da so ga prežgali in da se mu je začel mešati in se zabol, zdaj ne vem. Ne. To sem razbral iz njihovih pogovorov, ki jih jaz slišal. Včas, ko jaz govorim, oni vejo, da jaz govorim in da jih ful slab slišam in se kaj pogovarjajo, da mislijo, da jih ne slišam. In lih takrat jih ujamem na eno, dve besede, ki jo znam povezati to besedno zvezdo, kaj so mislili, pa kaj so govorili. Dost za dve besede ujamem od pogovora, vem, kaj si mi govoril. Tako tudi dost krat pred ljudeh, kaj dva poslušam. To sem se navadil ponavad, kaj mi dva govorita od enkrat. A veš? In ti je eno zgodbo drug drugo in ti poslušaš oba dva in pol na konc veš, kaj se ti oba dva govorila. No, na tak način, tudi jaz vem, njih, ki včasih govorijo, kaj slišam in ujamem dve, tri besede od njih in znam se staviti, kaj, so, kaj je bil cel stav njihov. In jih pol dobim dosti tako na take stvari, veš. Ni da se oba da profesore za njih, ne? Ja. Ne, v naši družini imamo to, hvala Bogu, razgledali smo pa govoriti z nama. In smo razgledani in znam razložiti. Posel se pa še učil o te tehnologiji, pa brav na ameriških straneh, pri njih je zadeva splošno javno znala in imajo že zakone uvedene, da se to lahko dela zaradi terorizma, zaradi 9/11 pa takih scen, ki so se dogajale, so oni dobili, da lahko uporabljajo to opremo za nadzor. In zdaj lukne so v zakonu, karkol folk proti njim poskuša, ne more reči doseči, ker je to kljukano v zakonu. In sem brav, tam je ta scena že dosti javna in imajo razno razne brošure, ki se točno vidi, koliko človeka se vpliva s temi frekvencami, katere so okrog nas že v osnovi. Sevanje samo je povsod, kar so oddajniki, pokritosti in mobitelove in tako naprej. Vse, kjer je internet, so lahko tudi oni in tudi tako so lahko prek ELF-a, ne sam EMF, pa internetna frekvenca, pa tudi prek low frequencies, kakor so antene, pa radijske postaje in take stvari. Tudi prek tega se lahko. Kaj si enkrat navajen, da te pokajo s temi oddajniki, telefoni, pa sateliti, polka prešaltaš, recimo na Drveniku sem bil, kjer ni oddajnikov, pa nač na otoku, so me prek ELF-a, prek krožnikov za televizijsko, za satelitsko televizijo, pa kaj še take scene, pol vlečejo na tist, pa te prek tistga pokajo. Pa kaj nisem navajen, čutaš dost. Vse čutaš, no. Vse čutaš. Kje smo ostali?